Spoštovane krajanke, spoštovani krajani ter spoštovani gostje, lepo pozdravljeni in dobrodošli na osrednji prireditvi ob 53. prazniku krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu. In sicer na svečanosti nekateri bomo zaslužnim krajanom oziroma društvu podelili priznanja za neutrudno delo za dobrobit našega domačega kraja. Prazniki so prijetni dogodki, treba jih negovati v smislu tradicije, sploh pa poskrbeti, da se poveselimo skupaj, pa naj gre za športno ali za kakršnokoli družabno prireditev. Tako smo si tudi letos ob 53. krajevnem prazniku privoščili vrsto dogajanj, ki potekajo od 3. junija in se bodo zaključila v nedeljo 25. junija s prireditvijo Od vasi do vasi v Temnarju. Sicer pa ja, letos se hitro obrne. Veliko se je dogajalo, na kar smo lahko zelo ponosni, pa tudi načrtov nam nikoli ne zmanjka. Več o tem bo povedal današnji slavnostni govornik, predsednik krajevne skupnosti Emil Trstenjak. Spoštovani krajani, dobitniki priznanj, gostje ter nastopajoči. Pozdravljeni na 53. krajevnem prazniku krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu. V naši sredini posebej pozdravljam podžupana in državnega svetnika gospoda Branka Šumenjaka, podžupana občine Ormož gospoda Mirka Novaka, župana Središča ob Dravi Jurija Borka, predsednika kulturnega turističnega društva Miklavž pri Ormožu Mojmira Šimoniča, predsednico krajevne organizacije Zveza borcev gospo Simonič Ljubico, predsednika prostovoljnega gasilskega društva Hermanci Dejana Vnuka, vse člane sveta krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu, predsednika športnega društva Mladost Borisa Plohola, predsednika lovske družine Vinski vrh Antona Šnajdar, predsednika krajevne skupnosti Kok Slavka Bedekoviča, predsednika društva starodobnikov Vinka Mikložič, predsednika gasilskega društva Miklavž pri Ormožu Danija Vrbnjaka, vse člane občinskega sveta. Zdaj, če sem katerega pozabil, ne bo dvakrat pozdravljene. Krajevni praznik, kot že vrsto let ponavljamo in se spominjamo, je zaznamovala ustanovitev osvobodilnega odbora pri Miklavžu, ki je pomagal med vojno in po vojni pri vrnitvi naših krajanov na svoje domove. Marsikdo se je vrnil v opustošen dom, vendar optimizem, vztrajnost, trma in predvsem pridnost so dali upanje za boljši jutri. Gradili so korak za korakom in bili zadovoljni ob vsakem majhnem podvigu. Postavljali so temelje, na katerim gradijo vse generacije. Gradimo še naprej, bodimo vztrajni in s svojo različnostjo in napakami zapišimo svoj delež v zgodovino. Namen je obdržati spomin na preteklost naših staršev, prastaršev, skratka zgodovine, ki ni več v našem vsakdanjem spominu in tako prenašamo del tega na nove rodove. Da delamo in se trudimo, naj navedem le nekaj projektov in idej. Parkirišče pri šoli, še nedokončano parkirišče pri športnem parku so tako rekoč zaključni projekti. Odprti projekti oziroma ideje pa še so širše. Energetska sanacija osnovne šole in vrtca
in prenovitev kulturne dvorane so projekti potrjeni, kjer aktivnosti že potekajo. Seveda mimo sanacij cest ne moremo, še je nekaj ostalo, ampak dolžina je vedno krajša. Z malo več pozornosti bomo morali v prihodnosti poskrbeti tudi za spomenike, kapelice in podobno znamenja v krajevni skupnosti Miklavž. Ideje pa gredo še dlje. Ponovno se vračamo na neurejene, opustošene paroške štale, ki nam niso v ponos. Imamo trenutno zagotovilo gospoda Priola Štampara, da se ne pustimo presenetiti. Upam, da pozitivno. Tuš, slačilnice in stranišča na igrišču pa so naše želje v prihodnosti. Mogoče pa se kakšni skoki po hribu brez snega, nikoli se ne ve. Skupno zmoremo. Junij je naš mesec. V ta namen skušamo prikazati delovanje naših društev in šolo, ki s svojo dejavnostjo promovirajo in širijo dober glas v občini Ormož, v Sloveniji in izven meja. Vsakdo se po svojih močeh in zmožnosti trudi narediti in pokazati nekaj svojega, nekaj, kar je potrebno za lastno zadovoljstvo, družbo in predvsem razvedrilo in pomoč za naše krajane. Imamo 2 prostovoljni gasilski društvi Miklavž in tudi Hermanci, kjer pridobivajo novi gasilski dom. Udejstvujemo se na kulturnem, plesnem, pevskem, igralnem, humanitarnem, lovskem, športnem in starodobnem področju. Imamo šolo, cerkev in gostilno. Vse za svoje namene. Veseli smo, da so naša društva vključujejo tudi člani izven naše krajevne skupnosti, kar dokazuje povezanost in prijateljstvo. Nekaj prireditev, razstav, turnirjev je že za nami. Po današnji proslavi nas čaka še prireditev Od vasi do vasi, ki bi potekalo v Hermance, ter 1. julija koncert folklorne skupine Metleja zunaj na dvorišču. Pridružite se nam. Kot je razbrati, je delovanje društev dobro. Prizadevamo pa si, da bi imeli tudi dobre pogoje za delo. Koliko je naših močeh, skušamo zagotoviti v okviru krajevne skupnosti, seveda pod okriljem občine Ormož, z županom na čelu, gospodom Alojzom Sokom in seveda tudi obedvema podžupanama, ki se nam danes posebej zahvaljujem in obenem sporočam, da še nismo končali. Zgoraj omenjeno je tudi sad in uspeh naših današnjih dobitnikov priznanj. Ponosni so na njih, saj so prostovoljno prispevali velik del razvoja kraja. Hvala vsem in upam, da boste spodbuda drugim, predvsem mladim, ki so naša prihodnost in jih moramo čim bolj vključevati v naše sredino. Dan državnosti je slovenski praznik. Obeležujemo spomin na 25. junij 1991, ko je Slovenija formalno postala neodvisna. Čestitke vsem dobitnikom priznanj, vsem krajanom za krajevni praznik ter vsem državljanom Slovenije za državni praznik Dan državnosti. Hvala. V nadaljevanju pa k besedi vabim podžupana občine Ormož in svetnika v državnem svetu, Branka Šumenjaka. Dober večer, vsem skupaj lep pozdrav in iskrene čestitke ob vašem krajevnem prazniku, ki ga že 53. obeležujete na dan, ki spominja na neke dogodke iz preteklosti in ki se vlečejo vse skozi današnji čas. Prav je tako in prav je, da tako kot je povedal predsednik vaše krajevne skupnosti, da se v teh časih spomnimo tudi tistega, kar smo v zadnjih časih postorili in tistega, kar še v nadaljevanju bomo. Zdaj, jaz ne mislim tega ponavljati, bom pa povedal nekaj stvari okrog tega, kar se dogaja v sami občini.
Ko smo mi leta 2006 prevzeli vodstvo občine, smo nekako se zavezali bolj skladnemu regionalnemu razvoju na področju občine in to se danes tudi v vseh krajevnih skupnosti pozna. Sicer smo deležni večkrat kritike, da delamo samo asfalte in da vse drugo pa stoji, pa temu vendarle ni tako, ne. V tem času so bile zgrajene tudi številne druge stvari, ne samo asfalte. Če pogledamo samo po celi občini je zgrajeno širokopasovno optično omrežje, po celi občini je zgrajena novo vodovodno omrežje z vodohrane in pa nenazadnje po celi oziroma na ravninskem delu občine je zgrajenih skoraj 1000 hektarov namakalnega sistema, kar je pa tisto, kar je največji očitek sedanjemu vodstvu občine, da ni delovnih mest. Jaz trdim, da je na vsakem hektarju, ki je pod namakalnim sistemom, vse eno delovno mesto. Če kmetje tega niso prepoznali do zdaj, upam, da bodo, kajti če pogledamo podatke na nivoju naše države, je najslabša samooskrba ravno na področju zelenjadarstva. In ti namakalni sistemi in ta zemlja v tem delu ravninskem pač daje možnost, da se to zelenjadarstvo pridela tukaj in da se tam na tistem delu naredi marsikakšno delovno mesto. Jaz ne bom razlagal tudi kaj drugo o tej državi, jaz vam ob vašem prazniku še enkrat čestitam. Vaš praznik sovpada tudi z državnim praznikom ob dnevu državnosti in pa vsak tak praznik je treba pač obeleževati tudi v okviru drugih stvari. Jaz predlagam, da se udeležite tudi kakšnega drugega praznovanja, ne samo današnjega vašega, jutri je kresovanje in pa maša za domovino na Humu, potem je pa pojutrišnjem v petek na Grajskem dvorišču osrednja občinska proslava, ki je bogata tudi kulturno in ste vsi lepo vabljeni, da pridete tja v čim večjem številu, da bomo ta praznik naše države, mlade države, sicer stare že četrt stoletja, ampak kljub temu mlade, obeležili na tak dostojen način. Mi smo bili tisti, ki smo ob osamosvojitvi bili na udaru, nedaleč od nas so streljali tanki, tudi tu v vaši neposredni bližini in prav je, da se teh dogodkov spomnimo in da smo ponosni na to, kar imamo. Marsikateri narodi v tem času so bistveno večje, kot smo mi, pa nimajo svoje države. In prav je, da se te države spominjamo ob takih dogodkih in prav je, da to državo imamo radi in da smo ponosni, da jo imamo. Zdaj ob tej priliki tudi še enkrat Bog živi Slovenijo. Hvala lepa gospodu Branku Šumenjaku, podžupanu občine Ormož in državnemu svetniku. K besedi pa vabim tudi župana občine Središče ob Dravi, Jurija Borka. Spoštovani predsednik krajevne skupnosti, gospod Emil Trstenjak, spoštovana podžupana občine Ormož, spoštovani gostje, nagrajenci, spoštovane krajanke in krajani krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu, lep dober večer in lep pozdrav v imenu občine Središče ob Dravi tudi v mojem lastnem imenu in seveda hvala za povabilo, kateremu sem se seveda z veseljem odzval. Kot je že bilo povedano, nekako 53. krajevni praznik, tako kot je bil tudi v Središču prej krajevni, sedaj že 63. občinski, kaže na to seveda, da želite z krajevnim praznikom ohraniti po eni strani tradicijo, želite občanke in občane povezovati in pa seveda vsako leto poudariti tiste uspehe z praznovanjem in z raznimi prireditvami. Seveda je to pozitivno, tudi sam take zadeve podpiram, zato tudi mi v naši občini, kot sem prej rekel, krajevni skupnosti, to tradicijo nadaljujemo. Seveda kot vaš sosed, vaši sosedi spremljamo vaše uspehe, rezultate, seveda so te vsako leto zelo vidne in seveda vam k temu čestitam, da imate tako podporo občine, tako krajevne skupnosti, da imate zelo učinkovite občinske krajevne svete, ki nekako skozi enakomeren razvoj seveda želijo, da se kraji razvijajo enakomerno. Tudi mi temu nekako temu sledimo. To je pozitivno.
Vendar pa me nekako tudi samega, nekako podobna slika je tudi pri vas, skrbi nekaj drugega. Ja, delovna mesta so pomembna, skrbi me demografska slika. Namreč ugotavljamo, da nam iz leta v leto na tem celotnem področju število prebivalcev pada. Ta trend seveda lahko zaustavimo seveda z tem, da bodo predvsem naši mladi videli tu prihodnost, da bomo jim omogočili lepšo, boljšo prihodnost. Delovna mesta, ki so seveda povezana z višjo izobrazbo, seveda mi vsi skupaj, vem tudi na vaši strani, se trudimo okrog tega, ampak nekako k temu mora dodati svoje tudi država, kajti le tako lahko ohranimo, da bo to naše podeželje, te naše obmejni kraji ne bodo čez 20 ali čez 30 let na bolj prazni. Zato se vsi skupaj seveda moramo še naprej prizadevati, bodimo optimisti. Jaz vam čestitam na vsem doseženem, tudi prejemnikom priznanj, odlikovanj krajevne skupnosti. To so seveda priznanja, ki pridejo, jaz pravim, vedno v prave roke, kajti to so ljudje, posamezniki, ki po društvih, po raznih organizacijah so nekako gonilo družbenega življenja v vsaki skupnosti in prav je tako, da se torej ob take priložnosti spomnimo na njih. Torej iskrene čestitke in pa lepo praznovanje še naprej in pa še enkrat, gospod predsednik, hvala za povabilo. Hvala za nagovor tudi županu občine Središče ob Dravi Juriju Borku. Sledi pa čas za kulturni program, ki so ga pripravili učenci osnovne šole Miklavž pri Ormožu in sicer pod mentorstvom Irene Žalar. Sprehodili se bodo skozi zgodovino domačega kraja in najbrž bomo izvedeli tudi kaj novega. Tako da, ja, veselimo se skupaj s učenci osnovne šole Miklavž pri Ormožu. Lepo pozdravljeni, spoštovani sokrajani. Ponovno smo ob krajevnem prazniku z vami, učenci osnovne šole Miklavž pri Ormožu. Tako kot vsako leto smo tudi letos za vas pripravili kratek kulturni program. Na začetku nam je na kljunasto flavto zaigral Jan, učenec 2. razreda. V nadaljevanju pa se bo predstavilo še nekaj učencev naše šole. Na kratko vam bomo predstavili krajevno skupnost Miklavž ter nekaj pomembnih osebnosti, ki so veliko pripomogle k prepoznavnosti našega kraja. Preden pa nadaljujemo, pa prisluhnimo Neži, ki obiskuje 3. razred. Zaigrala nam bo na violončelo.
Naš Miklavž pri Ormožu, razgibana gručasta vas s cerkvijo svetega Miklavža, je bila prvič omenjena že leta 1486. Leži v dolini med Kajžarjem in Vinskim vrhom. K Miklavžu spadata zaselka Vukomorje in Slanča ves. Miklavž pri Ormožu se je do leta 1955 uradno imenoval Sveti Miklavž pri Ormožu. V krajevni skupnosti Miklavž pri Ormožu spadajo še naslednje vasi: Hermanci z zaselki Stara Gora, Pijavec in Strmec in seveda z dvorcem Temnar, odkoder je prelep razgled na naše kraje. Prej omenjeni Kajžar, ki je ime dobil po kajžah, preprostih hišicah. K Kajžarju spada zaselek Kržanščak, na Kajžarju pa najdemo tudi baročno hišo, zgrajeno leta 1740. Krčevina na jugu krajevne skupnosti. Leži na edini ravnini v krajevni skupnosti in že od nekdaj so tukaj pridelali največ žita. Veliki Brebrovnik z zaselkoma Rujs in Srednji Brebrovnik in s kapelico Lurške Matere Božje v Brebrovniški grabi in s 3 kostanji častitljive starosti z obsegi debel 375, 390 in 492 cm. Vinski vrh na levem slemenu Miklavške doline, skozi katerega pelje Jeruzalemska vinska cesta. V kraju je kapelica posvečena srcu Jezusovemu, v bližini katere je tudi obnovljen vodnjak, kjer se popotniki lahko odžejajo. V vzmetnici s križiščem cest Ljutomer, Ormož in Središče ob Dravi. K vzmetnicam spadata še Šerov in Vrablovčak. Zasavci, ki jim pripadata zaselka Stovrag in Majcenski vrh. Med drugo svetovno vojno je skozi Zasavce potekala fronta in takrat je bil kraj močno uničen. V vasi je spominska plošča posvečena žrtvam NOB. Sicer pa ste večino vsega tega izvedeli, če ste kdaj obiskali katero izmed prireditev Ponosen, da sem tu doma, ki poteka v okvirju krajevnega praznika in se seli iz vasi do vasi. In ko vsako leto vaščani pripravijo bogat program in pogostitev vseh obiskovalcev. Te prireditve in še mnoge druge so dokaz, da so krajani krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu z vsemi tu delujočimi društvi med seboj povezani. Radi se družijo in veselijo in ob tem naredijo še kaj koristnega. O, Miha, to si pa zdaj res lepo povedal. Nisem vedela, da naši mali kraji skrivajo toliko zanimivosti. Danes si me pa res naučil veliko novega o Miklavžu. Oja, Sara, še kaj več bi se ne šlo, samo veš, kaj nas cajt prigaja in moramo nadaljevati s programom. No, potem pa ne zavlačujva. Predlagam, da prisluhnemo naslednji glasbeni točki. Na flavto nam bo zaigrala Eva, učenka 5. razreda. Nato pa se bosta predstavila še Jan in Maja, učenca 5. razreda, in sicer nam bosta predstavila pesmi, ki so jo napisala pomembni osebnosti našega kraja. Jan vam bo prebral pesem o nevoljnem siromaki, ki je izpod peresa Štefana Modrinjaka, ki je bil rojen v Središču ob Dravi, vendar pa je bil župnik pri Miklavžu. Ko je prevzel župnijo pri Miklavžu, je bila v popolnem neredu. S svojim pridnim delom in s pomočjo nemškega reda pa je okrog leta 1816 uspel spraviti v red. Maja pa bo prebrala pesem Stanka Janežiča. Stanko Janežič, profesor, pisatelj, pesnik in ekumenist, je bil rojen v Velikem Brebrovniku. Kot duhovnik je delal na Tržaškem in v Franciji, pozneje pa je predaval na ljubljanski teološki fakulteti.
volem siromaku. Drage sestre, dragi brati, nekaj vam zapeti čem, ko se vredno čudovati nad toj pesmi vsem ljudem. Ona v sebi za državo, kaj dijak si vse skušava. O, nevolen siromak. Kada pajbec komaj zrase, mora standi že zaspan, ko živino si napase, ko je sito že zaran. Te pa v školo mora iti, 4 knjig se že učite. O, nevolen siromak. Da se doma, že škola, mora iti v drugo stran. Naj mu je ali ne po volji, je ali ni na to pozvan. Mora pa študirati, proč od staršev se selite. O, nevolen siromak. Kada pride, da ti varaš, no z dijakmi se zna. Reče dečko, kaj ti maraš? Vem, ti oča noce da. To je živeš, tako ne štima, to ti novcev že več nima. O, nevolen siromak. Samo enkrat živiš mladost, potem ostanejo spomini. Velika soba, široka miza, drečna peč, vse okrog klopi, ob robu zapečjak, 2 postelji, omara, dolga stenska ura, križ in stari kipi in podobe, vrata v štibelc, vrata v priklet, okna v ograd in na dvor. Očetove stopinje, mamiki nasmeh in klici mnogih bratov in sestra. Rad imaš osebe in stvari, vstopile so v tvoj svet in nosiš jih s seboj zavedno. Na violino nam je zaigrala Eva, učenka 7. razreda. Miha, ker te poznam od malega, vem, da vedno vztrajaš pri perleščini. Celo prireditve vodiš v našem domačem narečju. Veš, to je tako. Za slovenščino imam kar velika problema, ne? Te pa mi učitelji stalno rečejo, ka ne tako gučin, taka bo, da mi laže. Te pa je zihar laže gučate, ko govorite. Mokar me včasih kjeri, ki pride na obisk, glih ne razumi, ne bole. Saj, zato sem te hotela vprašati, ali si poslušal pesmi, ki sta jih napisala krajana krajevne skupnosti. Verjetno si ti vse razumel, saj jaz sem zasedila nekatere besede, ki pa mi niso čisto jasne. Pa kljub temu, da sem tudi jaz iz krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu. Sem poslušal, pa sem tudi jaz ne vsega razumel. Vanda zato, ker sem toti besed še ne čil. Lahko pa najdemo tote besede v kakšnem slovarju. Ja, to pa res. Tam imamo slovar severovzhodnega ormoškega govora s kratkim opisom, ki ga je napisal upokojen učitelj naše šole in krajan krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu, gospod Ciril Vnuk. Učitelj slovenščine?
On bi mi pri slovenščini duši venda kaj maja, kak dvojku. Pa poglednimo, kaj pravi njegov slovor. Časa si ne razumela. V pesmi Velika soba avtorja Stanka Janežiča sem slišala vrata v štibelc pa priklet. A ti veš, kaj to pomeni? Ne vem, pa poglednimo. Priklet, gremo prvo, dobro. Prušlek. Priklet. Veža, nekdanji hodnik pred prednjo in zadnjo sobo ter kuhinjo. Jaz sem mislil, kaj je tu nekaj dol priklete. V pesmi Štefana Modrinjaka pa pesamo Nevoljne siromaki pa je guča o živini, ki je zaron sito. Zaron. Zaron poišči. Zaron. Čakaj. Zakartate. Čakaj. Zbirca. Ne, A je. Čakaj, zaron. Zaron. Zapokate. Aha, zaron. Zgodaj zjutraj. A ja, zato pa jaz tote besede ne poznam. Tež jaz ponovadi spim. Ja, saj vem, zato ker te vsako jutro moram čakati. Sora, veš kaj? Zdaj pa vem, kaj bom rekel tistim, ki me ne dorazumeli. Ja, Miha, ker te dobro poznam, vem, kaj ji boš rekel. Naj si besede poiščejo v slovarju gospoda Cirila Vnuka. Pa če me Agnes kjeri tu ne razumijo, naj poglednajo v toti slovar. Vse je tu not napisano, čisto vse. Še celo legenda o Mikloševskem zmeji, ki ga mi deca vsak dan gledimo na steni v šoli. Tak, Miha, pa smo prišli že skoraj do konca. Preden pa odidemo, pa bi vam radi vsem skupaj zaželeli vse lepo ob krajevnem prazniku in prijetno praznovanje še naprej. Upamo, da vam je bilo v naši družbi prijetno. Pa nasvidenje spet prihodnje leto. Program, ki so ga pripravili učenci osnovne šole Miklavž pri Ormožu in sicer pod mentorstvom Irene Žalar. Tako, spoštovane krajanke in spoštovani krajani, napočil je slovesen trenutek, ko bomo podelili priznanja našim zaslužnim sokrajanom. Podelili bomo 6 posebnih priznanj ter bronasto, srebrno in zlato priznanje krajevne skupnosti. Tako da na oder vabim predsednika krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu, Emila Trstenjaka, in na pomoč mu bo priskočila predsednica Komisije za odlikovanja in priznanja Mateja Šek. Prostovoljno gasilsko društvo Miklavž pri Ormožu je predlagalo za podelitev posebnega priznanja Antonu Kerenčiču mlajšemu. Upam, da je med nami. Anton Kerenčič mlajši je večleten član prostovoljnega gasilskega društva Miklavž pri Ormožu, ki si vedno prizadeva za dobrobit društva. Več let je že član operativne enote. S tem si prizadeva, da vedno priskoči na pomoč ob intervencijah ter s tem pomaga sokrajanom ob nesrečah, poškodbah in podobno. Sodeloval je tudi pri obnovi gasilskega doma. Rad priskoči na pomoč ob različnih dogodkih društva in še bi lahko govorili o njem. Predlagatelji so mnenja, da si Anton Kerenčič mlajši vsekakor zasluži posebno priznanje krajevne skupnosti. Posebno priznanje pa prejme tudi Marija Viher, prav tako na predlog domačega prostovoljnega gasilskega društva. Marija Viher je večletna članica prostovoljnega gasilskega društva Miklavž pri Ormožu, ki si tudi vedno prizadeva za dobrote društva. Več let že namreč opravlja delo kuharice, s tem vedno poskrbi, da je v priložnostih pripravljena pogostitev, s katero prikažemo gostoljubje do vseh naših članov, kot seveda tudi gostoljubje do ostalih društev.
Sodelovala je pri obnovi gasilskega doma, rada priskoči na pomoč ob različnih dogodkih društva. S tem je pomagala tudi k zbiranju sredstev pri nabavi za nova gasilska vozila. Predlagatelji so mnenja, da si Marija Viher vsekakor zasluži posebno priznanje krajevne skupnosti. Posebno priznanje krajevne skupnosti na predlog prostovoljnega gasilskega društva Miklavž pri Ormožu pa prejme tudi Drago Habjanič. Tudi Drago Habjanič je večleten član prostovoljnega gasilskega društva Miklavž pri Ormožu, ki si vedno prizadeva za dobrobit društva. Več let že opravlja delo hišnika. S tem vedno poskrbi, da je gasilski dom lepo urejen, vključno z okolico. Sodeloval je pri obnovi gasilskega doma. Rad priskoči na pomoč ob različnih dogodkih društva, s tem, da je pomagal tudi pri zbiranju sredstev pri nabavi novih gasilskih vozil. Udeležuje se tudi intervencij, kjer rad priskoči drugemu na pomoč. Predlagatelji so mnenja, da si tudi Drago Habjanič zasluži posebno priznanje. Na predlog prostovoljnega gasilskega društva Hermanci pa posebno priznanje prejme tudi Miha Kralj. Miha Kralj je med nami. Je večleten član prostovoljnega gasilskega društva Hermanci, imenovan je v minuli preteklosti izrazil velik interes biti aktiven v gasilski organizaciji in nesebično pomagati drugim. Tako je Miha Kralj že več let poveljnik v prostovoljnem gasilskem društvu Hermanci in se posledično na ta način še posebej izpostavlja pri pomoči ljudem in varovanju premoženja. Prav posebej se je Miha Kralj izkazal pri gradnji vaško-gasilskega doma Hermanci. Pri gradnji je nosilec posameznih aktivnosti, ki brez njega ne bi bile izvedene tako strokovno in pravočasno. Enako se Miha Kralj izdatno angažira pri pripravi tradicionalne prireditve, namenjene ohranitvi spominov na osamosvojitev Slovenije, katero sedaj že več let organizira prostovoljno gasilsko društvo Hermanci. V prostovoljnem gasilskem društvu Hermanci so torej mnenja, da si Miha Kralj zasluži posebno priznanje krajevne skupnosti. Posebno priznanje krajevne skupnosti pa prejme tudi Dejan Vnuk. Dejan Vnuk je predsednik prostovoljnega gasilskega društva Hermanci, predsednik Rdečega križa Hermanci in tudi član športnega društva. Leta 2008 je postal predsednik prostovoljnega gasilskega društva Hermanci, ima največ zaslug za gradnjo vaško-gasilskega doma v Hermancih. Bil je prvi pobudnik, da začnemo z gradnjo. Na začetku so mu mnogi nasprotovali, da tega ne bo mogoče izpeljati, vendar je vztrajal in tudi uspel, da je sedaj naš vaško-gasilski dom skoraj končan. Tako pravijo v prostovoljno-gasilskem društvu Hermanci. Manjkajo samo še majhna zaključna dela. Urejal je vso dokumentacijo v zvezi z gradnjo, pogajal se je za razne popuste pri gradbenih materialih in tudi donacije, ki so jih dobili. Tudi torej donacije so bile njegove zasluge. Večinoma je sam organiziral delo. Prosil je krajane za pomoč pri fizičnih delih, gospodinje za pripravo hrane. Kljub temu pa je tudi sam veliko pripomogel s fizičnim delom. Tako da si predlagatelji
Zamišljajo oziroma so prepričani, da si Dejan Vnuk zasluži posebno priznanje krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu. Turistično-kulturno društvo Miklavž pa je predlagatelj posebnega priznanja, ki ga bo prejel tudi Franci Kmetec. Kot pravi predsednik krajevne skupnosti, bo priznanje za svojega očeta, ki je službeno odsoten, prevzela njegova hčerka. Franc Kmetec je član kulturno-turističnega društva Miklavž pri Ormožu, je član športnega društva Mladost Miklavž pri Ormožu in tudi Rdečega križa Hermanci. Svojim delom in nesebično pomočjo ter sodelovanjem je pomagal in pomaga pri skoraj vsaki izvedbi marsikaterega turističnega, kulturnega ali športnega dogodka, pa tudi promocije in s tem daje svoj doprinos k uspešni izvedbi posameznega dogodka. Tako, dokler sta mu zdravje in služba dopuščala, je bil aktiven igralec nogometa v veteranski ekipi, športno društvo Mladost in večletni aktivni plesalec folklorne skupine v folklorni skupini Metla, kulturno-turističnega društva Miklavž pri Ormožu. Tako da predlagatelji so mnenja, da si vsekakor zasluži posebno priznanje krajevne skupnosti. Franci Kmetec. Predsednik vaškega odbora Branko Vogrinec po posvetu z vaščani pa je predlagal, da bronasto plaketo krajevne skupnosti letos prejme Štefka Pučko. Gospa Štefka Pučko je dolgoletna članica Društva upokojencev Miklavž pri Ormožu. Aktivna je na vseh njihovih prireditvah in je ena od ustanovnih članic kegljaške skupine upokojencev. Žensko upokojensko ekipo sodeluje na številnih tekmovanjih, tako znotraj domače občine, kot tudi po sosednjih občinah. Gospa Štefka je aktivna sodelavka v projektu Starejši za starejše, ki deluje pod okriljem Društva upokojencev. Prav tako se je v preteklosti aktivno udeleževala projekta Simbioza, kjer se je v pomoči učencev osnovne šole Miklavž pri Ormožu naučila rokovati z računalnikom. Tudi ples ji ni tuj, zato je bila od vsega začetka tudi članica upokojenske folklorne skupine. Ob miklavževskih krajevnih praznikih je vrsto let sodelovala kot tekmovalka v košnji in vsakokrat domov odnesla priznanje za dobro udeležbo. Kot odlična gospodinja vsako leto sodeluje pri peki dobrot za kulinarično razstavo ob krajevnem prazniku. Z njenimi kulinaričnimi dobrotami so se in se še lahko sladkajo tudi številni domačini in gostje, ki prihajajo v Miklavž pri Ormožu. Tako da predsednik vaškega odbora Branko Vogrinec po posvetu z vaščani prav razmišlja. Štefka Pučko si zasluži bronasto plaketo krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu. Srebrno plaketo krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu pa prejme Stanko Habjanič. Stanko
Habjanič je že večleten član prostovoljnega gasilskega društva Miklavž pri Ormožu, ki si vedno prizadeva za dobrobit društva. Več let že upravlja delo podpoveljnika. Preko številnih intervencij društva ob naravnih nesrečah, požarih, poškodbah in podobno je pomagal samemu kraju kot tudi sokrajanom. Udeležil se je tudi raznih intervencij državnega nivoja, poplave, toča, večji neobvladani požari v naravi in na objektih. Ter s tem skupaj z ostalimi našimi člani društva popeljal dobro ime društva daleč po Sloveniji. Rad priskoči na pomoč ob različnih dogodkih društva. S tem je pomagal tudi k zbiranju sredstev pri nabavi novih gasilskih vozil. Sodeloval je tudi pri obnovi gasilskega doma, kot tudi pri izgradnji gasilskega muzeja. V zadnjih letih pa je ogromno prispeval tudi k promociji kraja. Namreč s postavitvijo največjega klopotca v letu 2010 se je iz leta v leto trudil in dosegel nekaj, kar ne uspe vsakomur. 15. avgusta leta 2014 se je njegov klopotec vpisal v Guinnessovo knjigo rekordov. Kraj Hermanci, Grič Strmec, kot tudi krajevna skupnost Miklavž pri Ormožu je popeljal v svet. Krajevna skupnost, kot tudi občina Ormož, je s tem v svojem vinorodnem okolišu dobila ponos, katerega nam marsikdo na svetu zavida. Ker je Stanko Habjanič ponesel s svojim delom ime kraja in krajevne skupnosti daleč v svet in ker nesebično dnevno pomaga drugim, si prav gotovo zasluži srebrno priznanje krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu. In ostala nam je le še zlata plaketa, ki jo bosta podelila predsednik krajevne skupnosti Emil Trstenjak in predsednica komisije za priznanja in odlikovanja Mateja Šek. In sicer zlato plaketo letos prejme folklorna skupina Metla. Folklorna skupina Metla prejme zlato plaketo krajevne skupnosti oziroma zlato priznanje za 10-letno ustvarjalno, vestno ter strokovno delo na področju kulture v našem kraju. Skupina je prvič nastopila ob kresovanju leta 2007 v domači krajevni skupnosti in na postavitvi novoletne jelke. Šteje 19 članov. Od takrat pa letno opravi tudi do 20 nastopov in na oder postavi do 6 postavitev, ki so pevsko, plesno in dramsko usklajene. Skupina je v 10 letih opravila številne nastope v našem kraju, v okolici in tudi v tujini. Sodelovala je torej na kresovanju prazniku krajevne skupnosti, na postavitvi novoletne jelke, na otvoritvi cest, na obletnici Društva upokojencev Miklavž pri Ormožu, na martinovanju v Ormožu, na dnevih turizma na Kogu, na jezikovni konferenci v Radencih, na kronanju vinske kraljice na Kogu, na čurkarjadi na Kogu. Kot skupina so se večkrat udeležili pustnega karnevala v središču ob Dravi, pa tudi v Ormožu. Na kmetiji Kelemina, na Humusu za televizijo Slovenija, na star način po želji Ajdo. Nastopili so po otvoritvi bioplinarne v Ormožu, poslikali zid bioplinarne in še in še. Za njimi pa je tudi ogromno nastopov v tujini. Nastopali so v Ivancu, potem na smotri folklornih skupin v Vinjani Donjih v Imotskem na Hrvaškem. V okviru praznika sliv so bili tudi v Srbiji v Osečini, na sejmu mesa po Nedelišču na Hrvaškem. Gostovali so v Dugem Ratu v Dalmaciji in se v mesecu juliju 2011 udeležili festivala Aleksander Makedonski v Makedoniji, ter v mesecu avgustu 2011 so se odpravili tudi v Slatino v Slavoniji.
Bili so na Madžarskem, v Travniku v Bosni. Leta 2014 so nastopili v Zavičaju, v Sračincu. Leta 2015 pa gostovali v Slavoniji pri Kulturno-umetniškem društvu Slatina. V svojem času delovanja so nastopili na območnih in regijskih revijah, ki jih pripravlja Javni sklad za kulturne dejavnosti Republike Slovenije in leta 2009 tudi na državni reviji folklornih skupin. Ustanoviteljica in umetniški ter idejni vodja skupine Metla je doktorica Leonida Novak, ki skrbi za delovanje skupine, za sodelovanje z zunanjimi institucijami, za mednarodno udejstvovanje in za uresničevanje programskih in finančnih načrtov skupine. Ker je folklorna skupina Metla pod strokovnim vodstvom doktorice Leonide Novak v tem času iz skromno opremljene skupine ljudi, ki jih je združilo veselje do folklore, plesa, petja in ljudskega izročila, ob izpolnjeni kostumski podobi in kvantitativni ter kvalitativni nadgradnji svojega plesnega znanja prerasla v skupino, ki s svojimi nastopi v domačem kraju in širši okolici ter v mednarodnem okolju dostojno predstavlja kulturno-turistično društvo Miklavž pri Ormožu in seveda tudi krajevno skupnost Miklavž pri Ormožu, in ker so rezultati folklorne skupine Metla na plesnem področju zavidanja vredni, upravni odbor Kulturno-turističnega društva Miklavž pri Ormožu meni, da si vsekakor folklorna skupina Metla zasluži zlato priznanje krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu. Tako prosim vse fotografe, da pridete poslikati, fotografirati dobitnike. Uroš je tukaj s kamero. Dobro. Hvala lepa vsem in seveda še enkrat iskrene čestitke za priznanja. Ja, seveda prav je, da v imenu prejemnikov zlatega priznanja krajevne skupnosti spregovori tudi gospod Novak. Spoštovana gospoda podžupana, gospod predsednik in spoštovani gostje. Zahvaljujem se vam za podeljeno priznanje, ki ga sprejemam v imenu folklorne skupine Metla. Zasluge za to priznanje gredo seveda vsem sedanjim in bivšim članom folklorne skupine, ker je vsak od njih prispeval nekaj, kar nas je popeljalo skozi desetletje raziskovanja in poustvarjanja ljudskega izročila. Folklorna skupina je zanimiva pisana druščina, saj prihajamo iz 5 krajevnih skupnosti, 3 občin in 9 različnih vasi. Združuje pa nas veselje do plesa, petja in seveda druženja ob posebnih priložnostih. Da nam vse to uspeva, potrebujemo vašo podporo, spoštovanje in razumevanje. Zato se zahvaljujemo občini Ormož, krajevni skupnosti Miklavž, vsem društvom, osnovni šoli Miklavž in vsem posameznikom, da nas pri tem podpirajo in spodbujajo. Obenem pa izkoriščam to priložnost, da vas povabim na folklorni večer 1. julija, da skupaj praznujemo 10-letno delovanje folklorne skupine Metla. Hvala. Kot ste slišali v predstavitvi, ima folklorna skupina Metla dolgo zgodovino, predvsem pa zelo pestro zgodovino, tako da je tukaj zadaj za odrom na ogled postavljena tudi razstava v spomin na vse njihove angažiranosti oziroma dogodke v teku 10 let. Tako še enkrat čestitke vsem dobitnikom priznanj. Podelili smo torej 6 posebnih priznanj, bronasto, srebrno in zlato priznanje krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu. Tako v nadaljevanju pa je čas za besedo gostov. Verjamem, da je kdo, ki bi vsem dobitnikom priznanj želel čestitati ali pozdraviti krajane Miklavža pri Ormožu. Morda predsednik krajevne skupnosti, sosednje krajevne skupnosti Kok, Slavko Bedekovič, morda bi vi spregovorili kakšno besedo, čestitali dobitnikom. Spoštovane krajanke, krajani, spoštovani gostje, vesele čestitke ob praznovanju vašega krajevnega praznika, posebej čestitke vsem
za zaslužena priznanja sosednje krajevne skupnosti Kok. Hvala lepa za povabilo. Je še kdo, ki bi se ujunačil? Verjamem, da ste vsi polni dobrih in toplih želja. Morda kdo od dobitnikov, morda Dejan Vnuk, predsednik prostovoljnega gasilskega društva Hermanci. Spoštovana podžupana, predsednik Sveta krajevne skupnosti Miklavž, župan Jurij Borko, vsi dobitniki priznanj, spoštovane krajanke in krajani. Vsi vemo, da priznanje, ki smo ga danes prejeli, ni zgolj priznanje posameznikov, ampak da za nami stojijo pridni člani, sploh pa to velja za gasilke in gasilce iz Hermanec. Mi smo zagotovo dokazali v minulih letih, da se splača biti priden, da se splača biti marljiv in to smo mi vsako leto, vsaj v minulih 4 letih, vsako leto znova in znova dokazovali. Sicer pa hvala tistim, ki so me predlagali za priznanje, hvala komisiji, ki je v meni videla tiste lastnosti, zaradi katerih si zaslužim to medaljo oziroma priznanje. In pa ne nazadnje hvala občini, hvala krajevni skupnosti in vsem tistim, ki so nam pomagali. Kot sem že povedal, to priznanje je namenjeno vsem gasilkam in gasilcem, vsem tistim, ki so nam pomagali. Na koncu pa še hvala moji Nataši, moji Špeli, Urški, moji Pavlini in moji Neli. One najbolj vejo, kak je to, če je ata, očim, partner in pa dedek aktiven v različnih društvih. Hvala lepa. Dobro, potem pa bomo kar zaključili. V nadaljevanju torej vas še enkrat naj povabim na ogled razstave tukaj v zaodrju, kjer se predstavlja svojo zgodovino folklorna skupina Metla, ki je torej nocoj prejela zlato plaketo krajevne skupnosti Miklavž pri Ormožu. Sicer pa bo takoj po proslavi predsednik krajevne skupnosti Emil Trstenjak z delegacijo položil tudi venec k spomeniku žrtvam, tako da ga lahko pospremimo. Potem pa sledi tisto, seveda, kar imamo najraje, veselo druženje. Tako da čestitke še enkrat vsem dobitnikom priznanj, naj bodo za vzpodbudo vsa ta priznanja za delo naprej ali pa enostavno kot velika zahvala za vso opravljeno delo v domačem kraju. Torej imam samo še eno prijetno dolžnost v nadaljevanju večera, torej ste vsi skupaj povabljeni na druženje, ki je pripravljeno, mislim, da na dvorišču, da torej nazdravimo naslednjemu 54. krajevnemu prazniku prihodnje leto. Srečno do takrat in lep večer še naprej. Sedaj pa presenečenje šolske mažorete.